glede poganja v Egiptu, tako svojo zaskrbljenost z samo varnostno situacijo v Egiptu, kot tudi poziv vladi v Egiptu, da se vzdrži vsega nasilja, da ne poskuša zatreti miroljubnih demonstracij, ki so eno osnovnih človekovih pravic, se pravi svoboda izražanja in svoboda tudi protestiranja. Očitno demonstracije očitno kažejo na globoko nezadovoljstvo v egiptovski družbi, ki, za katero upamo, da mu bodo egiptovske oblasti prisluhnile in da bodo stopile v resen in odkrit dialog s protestniki z namenom tranzicije, ki bo šla preko reform, ki bo preko reform vodila tudi v poštene in pravične volitve. Mislim, da je to v interesu tako Egipta, kot tudi širše regije in mednarodne skupnosti. Glede svojih državljanov, mislim, da smo bili v svojih pozivih jasni. Položaj v Egiptu se seveda spreminja in ga mi budno spremljamo in temu tudi prilagajamo svoje nasvete slovenskim državljanom. Za začetek seveda vsem odsvetujemo potovanja v Egipt. Temu nasvetu, glede tega nasveta so se včeraj poenotili tudi vse države Evropske unije, se pravi nasvet, da se odsvetujejo potovanja v Egipt. Glede vračanja ljudi iz Egipta smo pozvali vse ljudi, ki so v večjih mestih, kjer potekajo demonstracije, naj se vrnejo v Slovenijo, predvsem pa naj se vsekakor izogibajo večjim zborovanjem ljudi. Glede naših državljanov v pomorskih letoviščih lahko ponovno ugotavljamo, da je varnostna situacija tam zaenkrat varna, tako da še nismo izdali nasveta, naj se vrnejo v Slovenijo. Se pa seveda položaj iz uro in uro vsak dan spreminja in ga moramo tako mi, zunanje ministrstvo, kot tudi slovenski državljani, ki tam letujejo, budno spremljati. Mislim, da bodo naslednji dnevi mogoče odločilni, pripravljajo se velike demonstracije, govora je tudi o splošnem štrajku in v takem primeru se lahko zadeve zakomplicirajo tudi izven velikih mest, tudi širše po Egiptu. Mi smo v tesnem stiku s turističnimi agencijami in bomo tudi z njimi usklajevali, poskušali usklajevati naslednje aktivnosti.